Zagledal sem se v valovito morje, ki se je neutrudno zaganilo v skalove pod menoj, in se vprašal, kje naj začnem. Spomnil sem se vročega popodneva, ko se je nenadoma razpočila lupina nekdanje stvarnosti in se je stari svet končal. Ta dan sem si zapomnil bolj kot mnoge druge, ki so prišli za njim. Saj sem takrat izgubil življenje, ki ga nisem nikoli več našel. S pogledom sem pospremil dva albatrosa, ki sta jadrala kdo ve kam. Potem pa sem se s konico nalivnika dotaknil papirja in roka je sama začela pisati. Jadran Maj, vanatinajski rokopis. Kje boste preživeli konec sveta?